No, torej, lepo pozdravljeni še z moje strani. Hvala, da ste prišli. Sicer v veliki večini me že poznate, ampak za tiste, ki me še ne, se bom še predstavila na hitro. Sem Lena Fidel, študentka magistrskega programa Anglistika zgodovina na Filozofski fakulteti. In danes, kot lahko vidite, bom predstavila raziskovalno delo, ki sem ga opravila v sklopu diplomske naloge. To nalogo sem pa pisala na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, sicer pod mentorstvom dr. Irene Selišnik. In preden začnem, bi se še na hitro zahvalila Mestnemu muzeju in pa Univerzi v Ljubljani za to enkratno priložnost. Torej, ta tema, ki jo že lahko vidite tudi na PowerPointu, lahko rečem, da povezuje tri področja, ki so mi osebno zelo blizu, in sicer feminizem, zgodovino in pa učiteljski poklic. In tudi vodilo moje diplomske naloge je bilo vprašanje, ali so bile učiteljice prve slovenske feministke. Zdaj, danes je učiteljski poklic v veliki večini domena žensk, ampak temu ni bilo vedno tako. Še recimo na začetku 20. stoletja so večino učiteljskih položajev, zlasti na višjih stopnjah, zasedali moški, učiteljice pa so recimo prejemale nižjo plačo za enako delo, delovale so na nižjih položajih v šolski strukturi. Poleg tega pa so bile v času službovanja torej zavezane celibatu oziroma se niso smele tudi poročiti. In te okoliščine so jih potem uspodbudile, da so se začele zavzemati za lastne pravice in za izboljšanje lastnega položaja in potem tudi seveda za izboljšanje položaja žensk na splošno. Članile so se v društva, tudi ustanovile svoja, vedno glasneje so se torej zavzemale za pravice, ki bi jim morale pripadati. In tukaj se zdaj poraja to vprašanje, ali so v boju za lastne pravice postale tudi feministke oziroma prve slovenske feministke. Pri odgovarjanju na to vprašanje sem upoštevala različne vidike, na primer, kako je feminizem zgodnega 20. stoletja sploh izgledal, kaj vse so učiteljice za dosego svojih ciljev počele, kaj je bila recimo njihova prioriteta in tako dalje. In skozi to sem potem gradila sliko učiteljic kot potencialnih feministk. Raziskovala sem delovanje učiteljic na različnih področjih, torej kot sem že omenila, pri učiteljskih in ženskih društvih, kot sta na primer Slovensko učiteljsko društvo in pa Splošno žensko društvo, potem izražanje mnenj in zahtev v učiteljskem in ženskem časopisju, pa delovanje Društva slovenskih učiteljic in tako dalje. Predvsem preko teh medijev so namreč učiteljice se zavzemale za dosego nekaterih temeljnih pravic, zlasti bom izpostavila volilno pravico, enako plačilo in pa odpravo celibata za učiteljice. Torej, z vsem tem sem skušala podpreti mojo prvotno idejo oziroma tezo, ki je bila, da so bile učiteljice prve slovenske feministke. Da pa sploh lahko govorimo o feministkah in o feminizmu na začetku 20. stoletja, moramo najprej pogledati, kako je tedanji feminizem sploh izgledal. In če pomislimo na zgodni feminizem oziroma feminizem prvega vala, si verjetno predstavljamo sufražetke, njihove militantne akcije, množične proteste po angleških mestih. Na slovenskem pa je v tem času boj za ženske pravice potekal precej drugače. In tukaj bi rada še poudarila, da v tem obdobju emancipirane Slovenke same sebe še ne bi označile za feministke, lahko pa mogoče retrospektivno jaz označim, da so delovale v duhu feminizma, kot ga pojmujemo danes. Torej v prepričanju, da se morajo ženske pravice izenačiti z moškimi. Žensko gibanje in celosten vstop v javno sfero se je na Slovenskem začel v nekje 60. in 70. letih 19. stoletja, ampak takrat še v okviru narodnega gibanja za zedinjeno Slovenijo. In tudi prve slovenske ženske organizacije, oziroma tako imenovani krožki, so nastajali v okviru slovenskega narodnega gibanja. Žensko vprašanje pa v tem obdobju še ni bilo v spredju. Tako je bilo prvo pravo slovensko žensko društvo, splošno žensko društvo, ustanovljeno v Ljubljani šele leta 1901. Prvi slovenski ženski časopis pa je začel izhajati v Trstu leta 1897, to je bil časopis Slovenka. Kar se pa tiče temeljnih idej oziroma zahtev ženskega gibanja, so bile te na prvi pogled mogoče res preproste, ampak so vseeno v družbi vzbujale veliko polemik. V prvi vrsti je šlo seveda za volilno pravico,
Ampak v 19. stoletju so ženske volilno pravico videle predvsem kot sredstvo za dosego nekaterih ostalih ciljev, naprimer za socialno varnost, še posebej so tukaj poudarjale zdravstveno in porodniško zavarovanje, pomembni so bili seveda tudi dostop do izobrazbe, dostojne zaposlitve in posledično zaslužka in tudi recimo prenova pojmovanja zakonske zveze, kjer je tudi ta dejavnik močno vplival na revščino žensk. Če tukaj povzamem misel Gisele Bock, ki se mi zdi, da zelo opiše lepo situacijo. Klasično žensko gibanje 19. in zgodnjega 20. stoletja je bilo gibanje žensk za ženske, če tudi ne vseh žensk, vključevalo pa je tudi številne moške. Prizadevale so si za temeljito spremembo odnosov med spoloma. Z gospodarskim, socialnim, političnim in kulturnim izboljšanjem položaja žensk in sicer tako v primerjavi z njihovim dotedanjim položajem, kakor tudi v primerjavi z moškimi in v razmerju do njih. Ženske so si torej v 19. in zgodnjem 20. stoletju prizadevale za izboljšanje lastnega položaja tako v primerjavi s preteklimi obdobji, kot tudi v primerjavi s privilegiranimi moškimi. In njihove temeljne zahteve so bile zastavljene z namenom celostnega vstopa v javno sfero, samostojnosti in pa izenačenja oziroma vsaj približnega izenačenja s pravicami in privilegiji moških. In čeprav tega res dolgo niso poimenovale z izrazom feminizem, so ženske že konec 19. stoletja delovale v duhu tega prepričanja. Učiteljice seveda niso bile edine Slovenke, ki so se zavzemale za ženske pravice, so pa bile kot skupina v zelo zanimivem in zato lahko rečemo mogoče tudi ugodnem položaju. Prvi razlog za to, da so bile učiteljice gonilna sila slovenske ženske emancipacije, bi lahko bila njihova sorazmerno visoka izobrazba. Čeprav je bilo obvezno šolstvo za dekleta, kot verjetno veste, uvedeno že v času Marije Terezije, je potem preteklo še več kot 100 let, preden so v Avstriji ženske pridobile realne možnosti za srednjo in višjo izobrazbo. In učiteljski poklic je bil ena redkih možnosti za ženske, da so pridobile neko višjo izobrazbo od samo osnovne. Za poklic učiteljice so se ženske izobraževale na tako imenovanih ženskih učiteljiščih. Ta pa so jim bila dostopna šele od leta 1869, ko so v Avstro-Ogrski monarhiji z novim državnim šolskim zakonom prenovili osnovno šolstvo in ta zakon je med drugim predvideval tudi ustanavljanje ženskih učiteljišč. In tako so omogočili nadaljnje šolanje tudi dekletom, ki so najprej seveda morala opraviti tudi osnovno izobrazbo. Čeprav se mogoče ta zakon sam po sebi zdi napreden in za ženske ugoden, pa je bil vzrok za odobritev ženskih učiteljišč bolj praktične narave kot kaj drugega, ko so namreč učiteljem omejili vire dodatnega zaslužka, to lahko danes primerjamo s tem, da bi učiteljem prepovedali na primer med popoldanski SP, je seveda vpis na moška učiteljišča močno upadal. Zato so oblasti skušale potem nadomestiti manko kadra z ženskami. Sicer so v 19. stoletju učiteljice do poklica lahko prišle tudi na drugačne načine, na primer kot redovnice so lahko poučevale v samostanskih šolah ali pa so opravile en poseben učiteljski izpit, ki jim je potem omogočil poučevanje na nižjih razredih v dekliških osnovnih šolah. No, kljub temu, da so učiteljice recimo na učiteljišču smele opravljati srednjo šolo, pa niso smele pristopiti za ključnemu izpitu oziroma maturi, in s tem so jim tudi onemogočili vpis na univerzo. Šele leta 1897 je minister za izobraževanje dovolil vpis na filozofsko fakulteto, pa še takrat pod samo določenimi pogoji in s posebnim dovoljenjem dekana. V naslednjih letih pa so potem dekletom dovolili vpis še na fakulteto za medicino in fakulteto za farmacijo. Vseeno pa je do prve svetovne vojne univerzitetno izobrazbo dosegla le peščica Slovenk. No, drugi razlog bi lahko poiskali v dejstvu, da so učiteljice večinoma izhajale iz srednjega družbenega razreda. Učiteljice so konec 19. stoletja pretežno izhajale iz družin iz višjih slojev, predvsem zato, ker so si samo ti načeloma lahko privoščili šolati tudi dekleta. Na drugi strani so recimo učitelji izhajali iz nižjih slojev oziroma tudi iz kmečkih slojev, in zanje je učiteljski poklic predstavljal način napredka po družbeni lestvici in neko boljše življenje. Tako za moške kot za ženske v učiteljskem poklicu pa je veljalo, da
poklic prinaša neko določeno mero ugleda, vloga učitelja je bila seveda tudi vloga vzornika, vseeno pa poklic ni prinašal nekega posebno visokega družbenega statusa ali seveda dobrega ekonomskega položaja. In slovensko učiteljstvo se je vse skozi pritoževalo nad slabimi razmerami, med drugim seveda pomanjkanje spoštovanja, slabe plače, potem minimalno vlaganje države v izobraževalni sistem. Mislim, da to lahko povežemo tudi s današnjo situacijo. No, našla sem tudi en zanimiv podatek glede kvalitete učiteljskega življenja. In sicer v eni statistiki iz leta 1897, ki piše, kolikšen delež ljudi, ki se ukvarjajo z nekim poklicem, doseže starost 70 let. No, in 70 let naj bi doseglo okrog 40% kmetov in 42% duhovščine, ampak samo 27% učiteljev. In s to statistiko so učitelji seveda želeli pokazati, da je njihovo življenje precej težko. No, kot tretji razlog pa bi lahko navedli njihov edinstven položaj kot samostojne, zaposlene in pa neporočene ženske. Učiteljski poklic je bil seveda reguliran strani države, kar je pomenilo eno določeno mero stabilnosti in seveda delovanja v skladu z vsemi zakoni. In prav šolski zakoni, čeprav so ženskam omogočili izobrazbo in službovanje kot učiteljice, so bili potem glavni vir sistemske diskriminacije proti učiteljicam. Za opravljanje funkcije osnovnošolskega učitelja so zahtevali od žensk enako izobrazbo in delovno usposobljenost. Tudi delovne naloge so bile na istem položaju za vse enake. Pri vplašanju plače pa je bilo s tistim zakonom iz leta 1869 zapovedano, da naj učiteljica prejema samo 80% plače učitelja, ker nima družine, ki bi jo morala preživljati. Hkrati je bil pa uzakonjen tudi celibat oziroma prepoved poroke za učiteljice. Če se je učiteljica poročila, je bilo to smatrano, kot da je dala odpoved, in tako je bila učiteljicam pravzaprav pot do 100% plače zaprta. No, čeprav načeloma pod temi zakoni niso mogle imeti lastne družine, pa je veliko učiteljic svojo plačo preživljalo na primer ostarele in onemogle starše, kakšne mlajše sorojence, in ta princip uravnavanja učiteljskih plač po potrebah uslužbencev, se pravi poročeni proti neporočenim, se zato marsikateri učiteljici ni zdel niti korekten in niti pošten. Zdaj, za tisti osrednji dogodek, ki je učiteljice spodbudil k aktivnejšemu spopadanju z ženskim vprašanjem, bi lahko določili objavo nekega prispevka v časopisu Učiteljski tovariš, in sicer gre za prispevek iz 1. decembra leta 1897, tole ni tale na PowerPointu, šlo je za objavo tako imenovane spomenice, ki so jo slovenski učitelji naslovili na Kranjski deželni zbor in v njej so zapisali oziroma predlagali novo uredbo plač. Zapisali so, če povzamem, na učiteljice v vseh slučajih prejemajo 20% nižjo plačo od učiteljev. In učiteljice, ki so bile takrat članice tega društva, torej Slovenskega učiteljskega društva, se s predlogom plače seveda niso strinjale. Počutile so se tudi izdane strani moških kolegov, s katerimi so prej recimo leta in leta se skupaj borile za izboljšanje položaja učiteljev. In zato so že nekaj dni kasneje, 5. decembra istega leta, sklicale sestanek. Tega sestanka se je udeležilo že 70 učiteljic in že takrat so začele pripravljati ustanovitev posebnega društva učiteljic. Nekaj predstavnic pa so že takrat poslale tudi na kranjske deželne in pa tudi na državne ustanove z namenom predvsem lobiranja in pa obrambe svojih pravic. No, v decembru je potem prišlo do javnega prerekanja glede delovanja učiteljic in učiteljice so v časopisih, kjer so jim to seveda uredniki odobrili, objavile svoje zahteve glede plačila, kar je pri moških kolegih izzvalo burno reakcijo. Učiteljski tovariš je potem 16. decembra objavil prispevek, v katerem anonimni avtor obenem pohvali in obsoja dejanja učiteljic in pravi, da imajo učiteljice prav, da so se javno oglasile in izrazile svoje težnje, ampak poti, po katerih hočejo doseči izboljšanje, ne more odobravati noben zavedni slovenski učitelj. Konec leta 1897 so tako učiteljice zakorakale na svojo pot in so se začele bolj organizirano in načrtno zavzemati zgolj za svoje pravice.
O tem priča tudi tale prispevek iz časopisa Slovenka. Najbrž je bil objavljen tudi zato, ker je bila v tem času glavna urednica Slovenke Marica Nadlišek-Bartol, po poklicu učiteljica. In ta prispevek pojasni razloge za nastanek Društva učiteljic, kot jih vidimo tukaj le gor, in predvsem poudari, da se morajo učiteljice zavzeti za svoje pravice, ker če se ne zavzamejo same za svoje pravice, se ne bo nihče drug. Učiteljice so torej konec leta 1897 ustanovile društva in nekaj let kasneje so mu nadele ime Društva slovenskih učiteljic. Potem v naslednjih letih so se srečevale predvsem na občnih zborih društva. Ti so najprej potekali okrog Božiča, potem po nekaj letih pa so jih prestavili na obdobje okrog Velike noči. Zakaj ravno okrog dveh največjih praznikov takrat? Ker so otroci imeli počitnice in so imeli več časa. In v vmesnem času pa se je na izrednih odborih srečevalo predvsem vodstvo društva, ki je razpravljalo o časovno omejenih temah ali o kakšnih nujnih zadevah. Med vidnejše članice v obdobju pred prvo svetovno vojno bi definitivno uvrstila Janjo Miklavčič, ki jo vidite tudi na fotografiji. Ona je bila ena najbolj aktivnih članic in tudi dolgoletna tajnica društva. Potem Agneza Zupan, ki je bila prva predsednica društva, definitivno Vita Zupančič in Jerica Zemljan, ki sta bili med najbolj aktivnimi, organizirali sta ogromno tečajev in predavanj. Pa omenila bi še Marijo Mehle in Katinko Drol, ki sta bili tudi dolgoletni članici vodstva društva. Seveda pa je imelo društvo tudi številne druge članice. Število rednih članic se giblje nekje med 50 in 250, ki so vse pomembno prispevali k delovanju društva in tudi k delovanju svojih lokalnih skupnosti. Je pa imelo društvo poleg rednih članic še predvsej kakšnih častnih članov in članic in podpornih članic. Iz zapisnikov poročil društva sem lahko razbrala, da so se učiteljice na sestankih predvsem pogovarjale o enakem plačilu, o vprašanju pokojnin, o izobraževanju žensk in mladih učiteljic, o ustanavljanju novih dekliških šol. Zahtevale so seveda večjo politično moč in socialno varnost. Poleg tega so se pa, kot sem že omenila, ukvarjale tudi z organiziranjem tečajev in izobraževanj, tako za učiteljice, kot tudi za druge ženske, med drugim so recimo organizirale tudi gospodinske tečaje. No, glavne zahteve oziroma glavne ideje društva pa lahko vidimo tudi v njegovih vodilih, pa če jih kar preberem, prvič, društvo naj deluje za popolno enakopravnost učiteljic z učitelji. Drugič, učiteljice ročnih del naj dobijo nagrado za svoje delo. Tukaj bi mogoče pojasnila, da so na dekliških šolah poučevali učiteljice ročnih del, na deških pa učitelji kmetijskih predmetov in ti učitelji so prejemali nagrado, medtem ko je učiteljice ročnih del niso. Potem tretjič, društvo naj se poteguje za volilno pravico učiteljic. Četrtič, odpravnina oziroma pokojnina za učiteljico, ki se upokoji in omoži. Petič, učiteljice na meščanskih šolah in v višjih razredih naj prejemajo tako plačo in uživajo take pravice, kot jim pripadajo. In šestič, zamenjava vodstva v dekliških več razrednicah, da bi vsaj tam lahko učiteljice vodile šolo. Morda vse skupaj res deluje zelo usmerjeno izključno v pravice učiteljic in ne vseh žensk, ampak lahko rečem, da so svojimi zahtevami učiteljice res orale ledino slovenskim ženskam, ki so potem v naslednjih desetletjih delovale za izboljšanje položaja žensk. Prav tako pa so učiteljice stečaji in izobraževanji skrbele tudi za kulturno udejstvovanje žensk in tudi recimo za neformalno izobraževanje na že prej omenjenih tečajih. V boju za pravice so jim nasproti stale državne ustanove, deželne oblasti, širša družba, kot smo že videli, tudi stanovski kolegi in nekatere kolegice. Slednji so sicer na papirju podpirali učiteljice, ampak so to podporo umaknili v trenutku, ko so se začeli počutiti ogrožene. Sicer so se načeloma strinjali z načelom enako delo, enako plačilo, ampak so ga interpretirali tako, da je bilo še vedno njim vprit. Torej, učitelj ima več nalog, pomembnejšo vlogo znotraj šolske strukture in za več dela dobi večje plačilo. Podobna so bila tudi mnenja glede celibata učiteljic. Pojavljalo se recimo vprašanje, ali je lahko ženska ob enem dobra učiteljica in skrbna mati. Imeli so pa tudi to idejo, da lahko ženska svojo materinsko moč
nameni ali svojim otrokom doma ali pa otrokom v šoli, nima pa je enostavno dovolj za oboje. No, na Slovenskem potem na prelomu v 20. stoletje ni prihajalo do kakšnih shodov ali pa zborovanj v podporo ženski emancipaciji in recimo volilni pravici. So pa učiteljice na Dunaju in tudi v Pragi v 90. letih skušale opozarjati na pravice učiteljic, seveda predvsem na njihovo kršenje in na njihovo pomankanje. In slovenske učiteljice so vse kasneje zgledovale tudi po avstrijskih in čeških kolegicah. En primer shoda na Dunaju se je zgodil 8. avgusta 1898. Takrat je potekal vse avstrijski shod učiteljic, ki je bil organiziran v znak protesta, ker so v bistvu učitelji imeli predlog za prenovo šolskega zakonika. Avstrijski in češki učitelji so nameravali vložiti popravke za tedanjo zakonodajo in v novem zakonu bi oni želeli spustiti 14., 15. in 16. člen. Nič kaj pomembni členi na prvi pogled, ampak to so bili trije členi, ki so izrecno poudarjali, da morajo imeti učiteljice enake pravice kot učitelji. In učitelji so to želeli odstraniti. Shoda na Dunaju so se takrat udeležile tudi nekatere slovenske učiteljice in ta uporniški duh so potem prinesli nazaj domovino in ga razvijale v Društvu slovenskih učiteljic. To je bil takrat, lahko rečem, največji upornik emancipacije učiteljic. Tako so počasi tudi pri nas učiteljice prevzemale vse bolj aktivno vlogo v šolstvu in tudi v družbi na splošno. Svoje zahteve za enakopravnost so utemeljevale z dejstvi, imele so seveda enako izobrazbo kot moški učitelji, na istih položajih so imele enake zadolžitve, ravno tako so sodelovale v učiteljskih organizacijah in pri učiteljskih glasilih, in če povzamem po Marici Gregorič, me torej ne pretiravamo in smemo z mirno vestjo zahtevati enakopravnost, ker v njeno dosego označujemo enak trud in enako izšolanje v primeri z moškimi učitelji. Enakopravnost s svojimi kolegi zahtevamo, ker nam gre. Marica Gregorič, samo za kontekst, je bila učiteljica iz Trsta. No, izmed številnih področjih, na katerih se je bil boj za ženske pravice, bom danes pri slovenskih učiteljicah izpostavila zlasti tri. Volilno pravico, enako plačilo in pa odpravo celibata oziroma prepovedi porok. Pa začnimo kar z vprašanjem volilne pravice. Zdaj, v preteklosti je bila volilna pravica prej vezana na davek kot na spol, zato so lahko tudi ženske volile v nekih primerih preko moških posrednikov. Potem pa so v Avstriji recimo omejili pravico za volitve v parlament, specifično na moške državljane. V slovenskih deželah je potem do omejitve za volitve v deželne zbore prišlo recimo leta 1884 na Kranjskem in Koroškem, leta 1904 na Štajerskem in recimo leta 1908 v Trstu in Istri. In podoben trend glede ženskih pravic lahko zasledimo tudi na drugih področjih zakonodaje, kjer spol sprva ni bil eksplicitno izražen in v marsikaterem primeru je imela ženska emancipacija pravzaprav nasproten učinek od želenega. S tem, ko so opozorile oziroma izkoristile na takele luknje v zakonodaji, kjer spol ni bil eksplicitno izražen, so seveda oblasti opozorile na njihov obstoj in tako so jih lahko v bodoče popravili in moški spol takrat ni bil več uporabljen v generičnem oziroma inkluzivnem smislu. Splošna volilna pravica, torej za moške, je bila pa sicer v Avstro-Ogrski uveljavljena leta 1907, so pa učitelji že prej v splošnem spadali v skupino moških, ki je imela volilno pravico, že torej pred tem zakonom. Izmed večjih slovenskih političnih strank so v tem času volilno pravico podpirali poslanci Slovenske ljudske stranke in Socialni demokrati, ki so se v bistvu oboji zavzemali za občo, enako in neposredno volilno pravico za oba spola, niso pa recimo imeli v programu načela o enaki plači. Liberalci na drugi strani so pa sicer podpirali žensko emancipacijo, torej posledično verjetno tudi žensko volilno pravico, ampak se za njo niso posebej glasno in entuzijastično zavzemali. Učiteljice so se torej znotraj Društva slovenskih učiteljic začele zavedati pomena volilne pravice. Kot sem že rekla, so jo videle bolj kot nek način, na katerega bi potem lahko pridobile več politične moči
in druge pravice in si s tem tudi izboljšale lastni položaj. Leta 1902 so omenjale zahtevo po volilni pravici za učiteljice znotraj tega načela popolne enakosti z učitelji, kar jih je tedaj na Slovenskem uvrščalo med najbolj napredno misleče članice družbe. Ni pa bila volilna pravica niti približno tako pereča in aktualna tema za učiteljice, kot sta bili enaka plača in recimo socialno ali zdravstveno varstvo, zato tudi niso veliko pisale o njej v časopisju in tudi niso posebej poudarjale na občnih zborih društva. Podobno kot večina emancipiranih žensk tega časa so jo videle torej kot sredstvo za lažjo in bolj učinkovito dosego svojih ciljev. Učiteljice na Kranjskem pa so v bistvu imele v tem času, vsaj na papirju, pravico dati svoj glas na volitvah v občinska zastopstva. In tale prispevek v učiteljskem tovarišu iz leta 1904 navaja en primer iz lokalnih volitev, kjer je neka učiteljica želela iti na volišče, volilna komisija pa je ni želela upisati v volilni imenik. V zakonu je takrat namreč pisalo, da smejo voliti učitelji, nikjer pa ni bilo zapisano, ali ta pravica velja tudi za učiteljice. In potem je zato prihajalo do različnih interpretacij tega zakona. Ko se je učiteljica pritožila, je upravno sodišče za Kranjsko določilo, da imajo tudi učiteljice tako volilno pravico kakor učitelji, ker zakon tu ne loči nikjer spola. Šlo je torej za to, da so učiteljice lahko v tem posebnem primeru izkoristile volilno pravico, ki pa je veljala zgolj za tovrstne volitve, kjer je bil pač v zakonu moški spol uporabljen inkluzivno oziroma generično. V splošnem pa je drugače veljalo, da so ženske tudi tiste, ki so smele iz določenih razlogov se udeležiti nekaterih volitev, v bistvu morale voliti preko moškega zastopnika, torej glas je dejansko dal njihov mož, morda oče ali brat, in tudi to je bilo recimo zapisano v občinskih ali lokalnih ali deželnih volilnih redih. Potem je leta 1908 na oblast na Kranjskem prišla Slovenska ljudska stranka. Prej sem že omenila, da oni so podpirali volilno pravico žensk in leta 1910 so res izdali zakon, ki je med drugim uvedel osebno volilno pravico žensk za občinske volitve na Kranjskem, za davkoplačevalke in tudi izrecno so poudarili za stalno nameščene učiteljice javnih in ljudskih, javnih ljudskih in meščanskih šol v občini. In s tem je na primer za občinske volitve v Ljubljani volilno pravico pridobilo kar 7,4% Ljubljančank, kar je bilo ogromno za tisti čas in tudi udeležilo se jih je kar precej, okrog 1300. Potem v medvojnem obdobju je bila ženska pravica kot verjetno, volilna pravica kot verjetno veste ukinjena in Slovenke so morale na njeno uvedbo čakati še precej dolgo, seveda do konca druge svetovne vojne, do leta 1945. Vprašanje enake plače je dolga leta pestilo učiteljice na Slovenskem. Ponovno bi tukaj poudarila, da je bil za razliko v plači med učiteljicami in učitelji delno odgovoren tudi zakonski stan oziroma družina. Učitelji, ki so morali preživljati še svoje družine, so prejemali večje plače. In ker so bile učiteljice vezane celibatu, seveda družine niso smele imeti in zato so bile upravičene do nižjega plačila. Vprašanji glede plače in celibata pa so bili torej potem takem tesno povezani. Poleg tega pa je razliko v plači še povečevalo hitrejše napredovanje učiteljev po položajih in tudi po plačnih razredih. Torej učitelji so zasedali višje in boljše plačane položaje znotraj šolskih struktur, hkrati pa so večinoma tudi hitreje napredovali po položajih. Učiteljice so z načelom enako delo, enako plačilo zahtevale seveda enakopravnost in pravično porazdelitev plač, glede na usposobljenost, glede na izobrazbo in glede na delovne naloge. In to načelo, glede na potrebe uslužbencev, je bilo vsekakor nepošteno, ker je kot edini dejavnik res upoštevalo poroko, ta je bila pa učiteljicam večinoma prepovedana. Zato so ti protesti učiteljic povsem razumljivi. Vseeno pa je težko za nazaj določiti, ali so bile plače učiteljic res neprimerno slabše od tistih, ki so jih prejemali recimo neporočeni učitelji. Sploh zato, ker takih statistik v tem času ni veliko
Iz nekaterih redkih razprav in statistik pa sem lahko sklepala, da razlik med poročenimi in neporočenimi učitelji marsikje sploh niso upoštevali in zato so v praksi učiteljice bile edine, ki so prejemale nižjo plačo. Od leta 1869 je bilo sicer, kot sem že omenila, zapovedano razmerje, da učiteljica prejema 80% učiteljeve plače, vendar se je potem s plačnimi reformami to razmerje precej spreminjalo, velikokrat tudi v prid učiteljic, pa ne zato, ker bi bile oblasti naklonjene ženski emancipaciji, ampak preprosto zato, ker so varčevali in so velikokrat zniževali moške plače. Tako so recimo na Štajerskem leta 1874 ukinili delitev na moške in ženske učiteljske plače, temeljni dohodek učiteljstva je bil tam za vse enak, in potem naslednje leto, se pravi leta 1875, so podoben ukrep sprejeli še na Kranjskem. Ampak, kot sem že rekla, taki ukrepi niso temeljili na enakopravnosti oziroma enakovrednosti spolov, sprejemali so jih predvsem iz ekonomskih in političnih razlogov, ki so potem po naključju občasno botrovali tudi napredku ženske emancipacije. Potem v naslednjih 20 letih do konca stoletja se je gmotno stanje učiteljstva precej poslabšalo in učitelji so za slabše stanje in slabše plače krivili učiteljice. Naprimer, kritizirali so previsoke plače učiteljic, ki so seveda ne vedno bolj izražale nestrinjanje z neenakim plačilom. No, strani nekaterih učiteljev so se pojavile tudi zahteve po ukinitvi ženskih učiteljišč, ker naj bi bilo učiteljih že preveč in tudi naj bi odvzemale delovna mesta učiteljem. Potem pravili so tudi, naj ne bi imele nobene narodne zavesti, tudi naj ne bi obvladale recimo maternega jezika. In poleg tega vsega so učitelji trdili, da šole rajši zaposlujejo učiteljice, ker so bolj ubogljive in bolj ponižne. No, potem je leta 1879 spet prišlo do regulacije učiteljskih plač, in takrat so tako učitelji kot tudi oblasti zagovarjali stališče, da bi bilo nesmiselno dajati učiteljicam enako plačo kot učiteljem. In spet so učiteljice pristale pri nižji plači. Večina virov na prelomu 20. stoletja sicer navaja splošne podatke za moško in žensko plačo. In tukaj, kot sem že rekla, za moško plačo ne loči med poročenimi in neporočenimi učitelji. No, in eden od takih primerov je tudi tale spomenica, ki sem jo že prej omenjala iz leta 1897, ko je Slovensko učiteljsko društvo v časopisu Učiteljski tovariš objavilo to spomenico, ki je vsebovala predlog oziroma tabele s predlogom novih plač. In tukaj v opombi zraven so navedli, naj učiteljice in ravnateljice ljudskih šol dobivajo v vseh slučajih za 150 goldinarjev nižjo plačo, in učiteljice in ravnateljice meščanskih šol ne dobivajo v vseh slučajih za 200 goldinarjev nižjo plačo. Prispevek pa tukaj seveda ne omeni, s katero od učiteljskih plač naj se znesek primerja oziroma koliko nižjo plačo pa naj bi prejemali neporočeni učitelji. Do tega incidenta, kot smo že prej povedali, so bile učiteljice v javnih in finančnih zadevah zastopane strani učiteljic oziroma učiteljev. Taka odkrita pristranskost in nepoštenost pa jih je potem spodbudila, da so v bistvu postale bolj samoiniciativne. Kot sem že prej rekla, so bile učiteljske plače tudi na začetku 20. stoletja precej slabe in v časopisih se pogosto pojavljajo prispevki, v katerih avtori tožijo čez mizerne razmere, obupne prihodke, brezupnost položaja, v katerem se je znašlo celotno slovensko učiteljstvo in pogosto je tudi pritoževanje čez recimo slabe ukrepe vlade. No, leta 1904 so bile sicer plače v slovenskih deželah približno povprečne za avstrijski del monarhije. Na Kranjskem, če recimo navedem primer, je učitelj prejemal okrog 1500 kron, učiteljica pa okrog 1200 kron, kar je res samo malo pod avstrijskim povprečjem in spet vidimo, da učiteljica prejemala 80% učiteljeve plače. No, poleg te statistike pa je navedeno, da plače niso prejemali 4 učitelji in pa kar 124 učiteljic, kjer lahko spet vidimo pa to drugo plat, se pravi neko socialno varnost, ki je učiteljice niso imele. No,
in seveda statistika kaže tudi na slabše gmotno stanje učiteljic. Potem v obdobju po letu 1897 strani moških učiteljev res redko zasledimo pobude za dvig plač učiteljem in podporo učiteljicam. Plače učiteljic so se na začetku 20. stoletja manjšala v primerjavi s plačami učiteljem, k čemur je spet gotovo pripomoglo tudi hitrejše napredovanje učiteljev. In ta razlika v napredovanju je postajala vse bolj očitna in tudi vse bolj problematična. Učiteljice so na zborih Društva slovenskih učiteljic in v javnih prispevkih zelo, zelo pogosto izražale zahteve po dvigu plač. Že leta 1898 so na prvem zboru društva poročale o prošnji, ki so jo naslovile na deželnega vladarja. In takrat so dejansko bile dokaj uspešne, dosegle so možnost lažjega napredovanja učiteljic v prva dva plačna razreda, ampak so se pa morale v tem primeru sprijazniti z 10% nižjo plačo. Potem so čez 2 leti ponovno poslale prošnjo na iste oblasti za povrnitev teh 10%, ki so jih izgubile, ampak so bile zavrnjene. In potem so recimo leta 1905 ponovno poslale predlog za dvig plač in takrat so ga opremile z obrazložitvijo, da učiteljice nimamo nič manj študij in izobrazbe, nič manj truda in dela kot učitelji, torej tudi plačilo ne sme biti manjše od onih. Enaka plača za enako delo. Podobne izjave in to geslo enako delo, enako plačilo najdemo v večini poročil z odborov oziroma občnih zborov Društva slovenskih učiteljic. In vprašanje plače je bilo res venomer del dnevnega reda. Na zborih so takrat oblikovale in obesedele svoje zahteve, ki jih je potem vodstveni odbor prenesel drugim učiteljskim organizacijam in pa deželnim in državnim oblastem. No, še leta 1911 se učitelji niso strinjali glede upravičenosti učiteljic do enakega plačila. Učiteljice so se takrat še vedno morale zagovarjati in pojasnjevati že večkrat povedane argumente in učitelji jih še vedno niso hoteli vzeti na znanje. V učiteljskem tovarišu je takrat neka učiteljica zapisala. Izmed socialnih ozirov bi prišlo v prvi vrsti to upoštev, da so moški oženjeni in imajo skrbeti za družino. Toda k temu bi bilo pripomniti, da v vprašanju celibata danes učiteljice tudi še ni rešeno, kakor tudi to, da je mnogo učiteljev samcev, ki v večini kronovin uživajo enako mero z učitelji oženjenci. Učiteljice torej na začetku 20. stoletja, seveda predvsem po zaslugi Društva slovenskih učiteljic, so same skrbele za to, da so bili njihovi glasovi in njihove zahteve slišane in zaradi neskladnosti z moškimi kolegi so se v bistvu zanašale samo še nase. Problematika plače pa, kot smo videli, se je izkazala za tisti glavni dejavnik, ki je sprožil in pospešil samo iniciativnost in pa emancipacijo slovenskih učiteljic. No, kot zadnje vprašanje, kot sem že omenila, bom danes izpostavila še vprašanje celibata. In seveda učiteljice dolgo niso smele opravljati poklica, če so bile poročene. In celibat je posledično pomenil tudi argument za nižjo plačo, saj jim ni bilo treba preživljati svoje družine. Celibat je bil zapovedan seveda s tem državnim šolskim zakonom iz leta 1869, vendar pa se je praksa med posameznimi deželami razlikovala. Zakon je takrat temeljil predvsem na tej ideji, da ženska ne more biti obenem dobra mati in dobra gospodinja in pa samostojna ženska, torej učiteljica. In kot sem že prej omenila, so verjeli tudi to, da ženska svojo materinsko energijo lahko nameni samo ali otrokom v šoli ali pa otrokom doma. In ta zakon je predpisal, da se smejo učiteljice poročiti samo v zelo redkih primerih s posebnim dovoljenjem okrajnega šolskega sveta. Je pa, kot sem že rekla, se to razlikovalo od dežele do dežele. Na Štajerskem so na primer poroko učiteljicam dovolili, kasneje pa so to pravico omejili samo na poroko z učitelji. Na Kranjskem pa je bila recimo učiteljicam poroka strogo prepovedana. In v bistvu je poroka pomenila prostovoljno odpoved službovanja. No, vprašanje prepovedi poroke oziroma celibata pa je sicer složne in enotne učiteljice
razdelilo na dva pola. Ene so se v strahu pred izgubo nekaterih težko pridobljenih pravic, kot je recimo osebna in finančna svobodnost, pa komaj priborjena pokojnina, pa recimo ugled, oklepali tega svojega poslanstva, da mi ne bi bilo še to oduzeto. Druge pa so v skladu s duhom časa in napredkom stremele k temu, da se ženska lahko ukvarja z vsem, zakaj ne bi mogla biti hkrati učiteljica in mati. No, vsekakor pa so v 19. stoletju res redko razpravljali o prepovedi porok in tudi učiteljice same se problematike niso pogosto lotevale. No, v slovenskem prostoru se je tematika celibata javno začela izpostavljati nekje ravno okrog leta 1900. V učiteljskem tovarišu je bil 20. aprila to leto objavljen en prispevek, v katerem je avtor v bistvu povzemal stališča naprednega češkega učiteljstva. In to češko učiteljstvo se je prav tako spraševalo o smiselnosti celibata in v splošnem ne bi prišlo do konsenza, da celibat ni smiseln, saj v učiteljicah vzpodbuja občutke osamljenosti, občutke izločenosti in jih tudi izpostavlja nevarnosti zlorab. Pri nobenem izmed učiteljskih glasil se drugače niso opredelili ne za eno, ne za drugo stran, ampak že objava enega takega prispevka nakazuje na en liberalen oziroma napreden odnos do prepovedi porok. Potem je leta 1907 anonimni učitelj objavil prispevek, v katerem je pozival k odpravi te prepovedi porok in glede na njegovo vnemo lahko tudi sklepamo, da je šlo za neko osebno izkušnjo, ker se je verjetno želel poročiti z učiteljico. Razmišljajmo o tem in delujmo na vso moč, da se odpravijo enkrat za vselej paragrafi, ki govorijo o celibatu učiteljic. To je nesmisel, ki nasprotuje duhu časa. No, potem glavna javna razprava je v večini potekala med učiteljicami in se je pri nas odvijala med leti 1910 in 1911. Začela pa se je v Trstu, kjer so bile učiteljice številčno izredno močne in tudi precej dobro plačane. Recimo v drugem in tretjem plačnem razredu so leta 1904 po številu že prekašale učitelje, v prvem, torej najvišjem plačnem razredu, pa jih je bilo samo 25% manj, kar je bilo visoko nad povprečjem v Avstro-Ogrski. Vseeno pa je tudi v Trstu seveda veljala odločba, da morajo biti plače učiteljic nižje od plač učiteljev. In hkrati je bilo tudi zapovedano, da se učiteljica ob poroki odpove službi. V zameno pa je v Trstu učiteljica vedno prejela tudi denarno odškodnino. No, ta kontroverzna odločba je med tržaškimi učiteljicami potem začela en širok diskurz o upravičenosti in poštenosti celibata. In ko se je februarja 1910 na mestnem svetu v Trstu začela še razprava o celibatu samem, so učiteljice ta dogodek pospremile z naslednjimi besedami. V enem smo si bržkone edine. V začudenju namreč, da se je dotaknil nekdo onega vprašanja, ki nas samih doslej ni vznemirjalo in da se je zavzel nekdo za nas ženske, ne da bi za to prosile. Ena izmed bolj upletenih učiteljic, ki je sicer zagovarjala celibat, je bila tržaška učiteljica Marica Gregorič. Sodelovala je tudi že pri prvi razpravi o porokah učiteljic, ki so imele tržaške učiteljice februarja 1910, kakor v odziv na omenjeno sejo tega mestnega sveta. In tam je Marica Gregorič ugotavljala, da sta se že med italijanskimi učiteljicami oblikovali te dve struji, se pravi za in proti celibatu. Sama je pa predlagala, da naj se slovenske učiteljice zedinijo in podprejo njeno mnenje, ki je bilo, če citiram, proč s poroko. In učiteljica Gregorič je trdila, da bi bilo za učiteljico preprosto preveč dela biti poleg tega, da uči še gospodinja in mati in da bi na ta račun trpela ali šola ali pa dom. Kot dodaten argument v podporo svojemu prepričanju je navedla še seveda težko priborjeno pravico do pokojnine, ki so jo učiteljice prejele ob prenehanju službovanja, se pravi tudi zaradi poroke. No, potem so samo v učiteljskem tovarišu v letih 1910 in 1911 objavili več deset prispevkov na temo celibata učiteljic. Tukaj imam nekaj primerov, da si lahko bolj konkretno predstavljate,
Kako pogosto so v tem obdobju učiteljice in tudi učitelji pisali o vprašanju prepovedi poroke? Pri večini teh primerov je šlo za zagovarjanje seveda ali ene ali druge strani in sklicevanje na trditve učiteljice Marice Gregorič. Argumenti so po večini seveda zajemali nezdružljivost dela učiteljice z materinstvom in ohranjanje te težko pridobljene pokojnine. Nasprotniki, ki so zagovarjali poroko, pa so se sklicevali v prvi vrsti seveda na upoštevanje temeljnih človekovih pravic, se pravi osebne svobode. Menili so, da bi lahko bila vsaka učiteljica seveda dobra mati, ker je vzgoja otrok vendarle tudi njen poklic. Poudarjali pa so tudi, da je celibat nadvse nazadnjaški in da ni v skladu z napredkom ženske emancipacije. Spraševali so se na primer, zakaj učiteljice tudi same sebi odrekajo svobodo in pravice. V Društvu slovenskih učiteljic vsaj v predvojnem obdobju, se pravi pred prvo svetovno vojno, učiteljice niso odkrito nasprotovale celibatu, so se pa vseeno zelo vneto zauzemale za pravice poročenih učiteljic. Vprašanje celibata ni bilo eno izmed pomembnejših, poleg tega pa verjetno niso imele enotnega mnenja in enakega stališča. Na občnem zboru leta 1911 so takrat predstavile spomenico o pokojnini poročenih učiteljic in to spomenico so seveda naslovile na Kranjski deželni zbor in v njej so zahtevale prejemanje pokojnine za pokojnjene učiteljice tudi po poroki. Tako da vidimo, da tudi še leta 1911 to vprašanje o pokojnini poročenih učiteljic definitivno ni bilo rešeno. No, leta 1912 so potem v učiteljskem tovarišu poročali o razpravi glede učiteljskih plač, ki so imeli na Koroškem in tam naj bi nova službena pragmatika za državne učitelje ne poznala razlike med učitelji in učiteljicami na področju plače in tudi celibatno vprašanje naj že ne bi imela rešeno, oziroma naj bi že imela rešeno, ne izvemo pa iz tega poročila, kaj je bila ta rešitev celibatnega vprašanja. Vprašanje celibata je tako med leti 1900 in 1914 prineslo veliko razprav in tudi učiteljice same niso bile služne pri njegovem reševanju. Celibat je bil za učiteljice pri nas odpravljen potem šele z vstopom v novo državo leta 1918. No, v 19. in 20. stoletju je bil učiteljski poklic torej ena redkih možnosti za ženske, da si pridobijo dokaj visoko raven izobrazbe, dostojno zaposlitev in, če lahko temu rečemo, dostojen zaslužek. Šolanje jim je omogočilo tudi sorazmerno visoko stopnjo izobrazbe, zaposlitev, več osebnih svoboščin, kot so jih bile deležne sicer. Zato se jim je zdaj učiteljski poklic kljub tem nekaterim omejitvam predvsej privlačen. Vseeno pa so bili pogoji za učiteljice daleč od idealnih in zato so se bile primorane konkretno zavzeti za svoje pravice in za izboljšanje svojega položaja. Zavzemale so se torej za dosego nekaterih temeljnih pravic, ki so zavzemale na eni strani specifično njihov poklic, torej celibat, in na drugi strani tistih, ki so se dotikale celotne ženske populacije, recimo volilna pravica, enaka plača, socialno varstvo, izobrazba in tako dalje. Volilno pravico na lokalni ravni so sicer v nekaterih primerih imele, vendar so pri zahtevi splošne volilne pravice večinoma neuspešno ustrajale, predvsem zaradi potrebe po večji politični moči. Pri vprašanju enake plače so se dolgo pogajale in pregovarjale tako z oblastmi kot z moškimi kolegi, in pri tem je bilo seveda odločilno tudi to nestrinjanje z moškimi, da so potem ustanovile svoje lastno društvo. In postale potem takem tudi bolj samostojne, samoinicijativne pri reševanju nekaterih vprašanj. No, pri vprašanju celibata pa so se v večini učitelji in učiteljice strinjali o njegovi nesmiselnosti, vseeno pa je prihajalo zlasti v letih 1910 in 1911 do burnih razprav in prišlo je celo do nestrinjanja med samimi učiteljicami, kar je bilo zelo nenavadno za to obdobje napredka in sloge in emancipacije.
In mislim, da tale misel anonimne učiteljice odlično povzame vzdušje, ki je vladalo na začetku 20. stoletja. Učiteljice in Društvo slovenskih učiteljic, zdramite se. Na noge za svoje pravice, dokler je še čas. Drugod se daje ženskam vedno več pravic, na Kranjskem pa nam kratijo še to, kar smo do sedaj imele. Slovenske učiteljice so se vestno in odločno borile za svoje pravice in zahtevale so izenačitev s pravicami moških. Seveda tukaj ni šlo za prizore, kot so jih videli v Angliji, se zapravi za neke množične proteste, militantne akcije sufražetk, ki so glasno protestirale, tudi uničevale poslopja. To pa vsekakor ni kriterij, ki bi lahko določil, kaj šteje kot feminizem in kaj ne. Reševanja ženskega vprašanja so se učiteljice na Slovenskem lotile na bolj umerjen in diplomatski način, preko učiteljskih in ženskih društev, časopisov, tudi obiskov pri deželnih in državnih oblasteh. Javno in organizirano so nastopile s svojimi zahtevami in pri njih so ustrajale vse do njihove uresničitve. Pa čeprav je to v nekaterih primerih, recimo pri volilni pravici, trajalo vse do sredine 20. stoletja. Bile so samoiniciativne, pri reševanju težav so se nehale opirati na moške, ampak so se zanašale, se pravi, kot smo rekli, samo nase. In v upoštevanju teh dejstev, podprtih z raziskavo, lahko zaključim, da so bile učiteljice prav res prve slovenske feministke. Ob koncu bi se rada še zahvalila vsem, ki ste danes prišli, me podpreti in mi prisluhniti. Iskrena hvala, če ima pa kdo še kakšno vprašanje, pa upam, da bom naj znala odgovoriti. Ne dvomim, da poznala odgovoriti.